Dobrodošli nazaj. Nadaljujemo z lokalnimi novicami. V občini Starše bo do konec meseca potekale županske volitve, na katerih se bo pomerilo 7 kandidatov. Ta podatek ne bi bil presenetljiv, če ne bi občina Starše imela zgolj 750 prebivalcev. Do predčasnih volitev bo prišlo zaradi smrti dosedanjega župana, kar klasika, da nekdo umre in se 7 ljudi takoj zagrebe za dediščino. Glede na to, kako malo prebivalcev je v občini, je čisto možno, da se je teh 7 tudi v sorodu. Naša majhna alpska dežela pa se ta teden lahko pohvali, da je v vesolje izstrelila svoja prva satelita. Bomo pa zaploskali. Novico je na tiskovni konferenci v Mariboru komentiral tudi človek, ki deluje po vesoljski logiki. 3. september 2020 je dan, ko lahko tudi mi rečemo, v vesolju smo. V vesolju smo. Prva slovenska satelita sta torej uspešno poletela v vesolje, vendar žal brez politikov. Od vesolja pa na drugo stran Karavank, epidemiološka slika v Avstriji se slabša, pa čeprav se država proti koroni boji tako z maskami na obrazu, kot s kurcem na čelu. Ta joke je tako dober. Ta joke je tako dober. Kot da to ne bi bilo dovolj, državo zdaj toži kar 1000 tujih turistov, ki so se okužili v tamkajšnjem smučarskem središču. Poglejmo zakaj. Odgovornim očitajo, da niso pravočasno ukrepali in zaščitili turistov, z ukrepi pa naj bi zamujali 7 dni. Okuženi so iz središča, ki slovi po razvratnih smučarskih zabavah, na to virus prenesli po celi Evropi, sojenje pa se začne 23. septembra. Kdo bi si mislil? Izmed vseh razvratnih držav tožijo lih Avstrijo. To je tako, če bi Črnogoro tožili zaradi prekomernega dela. Sicer pa tožba zaradi tega, ker so 7 dni čakali na kurca. To moram vsekakor povedati sosedi, ki ga čaka že 20 let. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.